Center odličnosti Polimat je zasebni znanstveno-raziskovalni zavod, v bistvu izhaja iz razpisa za Center odličnosti iz leta 2009, ustanovljen je bil januarja 2010, strani 22 partnerjev, tako iz raziskovalno-izobraževalnih institucij, kot tudi industrijskih partnerjev. Vodstvo Centra odličnosti Polimat predstavljajo predsednica strokovnega sveta dr. Majda Žigon, predsednik sveta zavoda gospod Bojan Kos in direktorica magistra Mateja Drmastja. Imamo 84 sodelavcev raziskovalcev, od tega 43 doktorjev znanosti. Sedež, tudi, kjer je tudi, in sedež in laboratorij pa se nahajata v Tehnološkem parku na Brdu v Ljubljani. Zvodi ustanovitve Centra odličnosti Polimat je predvsem aktualnost tega področja za slovensko kemično industrijo in s tem tudi dela izvoznega dela gospodarstva in pa razpršenost raziskovalnih in razvojnih kapacitet na tem področju v Sloveniji. Kratkoročne cilje Centra odličnosti Polimat bi lahko v trenutnih gospodarskih razmerah nekako povzela s tem, da delamo predvsem na inkrementalnih inovacijah za partnerje iz industrije, ki naj bi jim čez to fazo oziroma na kratki rok pomagali povečati njihovo konkurenčnost. Dolgoročni cilji pa so veliko višji in gre za mednarodno prepoznavnost raziskovalno-razvojnih aktivnosti Centra odličnosti Polimat in tudi doseganja prebojnih inovacij na področju. Vizija Centra odličnosti Polimat v bistvu lahko tudi ponazori ta znani diagram Doline smrti, ki ga želimo nekako premostiti. Na eni strani se pojavljajo inštitucije na ravni bazičnih raziskav, torej univerze in inštituti, in na drugi strani zelo močni partnerji, industrijski partnerji, ki posegajo na trg. Kaj se tukaj dogaja? Zelo močno so na vsaki strani razviti mehanizmi in inštitucije, ki podpirajo in tako financiranje in kadrovsko oziroma s kompetencami podpirajo te dve plati oziroma te dve strani. Kar pa zmanjka, so pa mehanizmi financiranja, kadrovska pokritost, znanja, ki bi te krivulje pripeljale bližje oziroma jih pomagale pomrežiti. Verjetno veste, da kadarkoli pride do sodelovanja, bodi si, če ste iz leve strani ali iz desne strani na tem diagramu, se pokaže, da marsikdo ne ve točno, kaj bi vprašal partnerja, kako mu bi prevedel svoje zahteve, kako bo izrazil, kaj rabi, kaj lahko ponudi in naš cilj je tudi s projekti, ki jih že izvajamo in znanji, ki jih posredujemo in nekako dobivamo, da bi zasedli lahko tole mesto in s tem tudi ne bi bili neposredna konkurenca svojim ustanoviteljem, ampak bi bili komplementarni partner. Kot smo že danes slišali, se plastiko pojmuje v javnosti zelo pogosto na ta način, to so neka smetišča, ki se jih ne da znebiti in tudi mi velikokrat dobimo oziroma je povratna informacija, aha, ukvarjate se s plastiko, torej povzročate takšnele prizore po svetu. Ampak trgi in področja polimerov so izredno napredna in propulzivna področja, ki posegajo v bistvu na vse aktualne panoge, ki so v fazah rasti, od obnovljivih virov energije, avtomobilske industrije, biomedicine, gradbeništva, torej v bistvu ni področja več, kjer teh materialov in tehnologij ne bi bilo. Kje se tukaj najde Center odličnosti Polimat? Mi imamo v grobem 4 raziskovalna področja, to so tehnični izdelki za napredno uporabo in energija, premazi in lepila, obnovljivi viri in zdravje, obenem pa izvajamo tudi nekatere povezovalne aktivnosti. Par besed o vsakem področju. Na prvem področju gre predvsem za kompozite in nanokompozite z izboljšanimi lastnostmi, to so mehanske lastnosti, optične lastnosti, električne in magnetne lastnosti za različne aplikacije. Na področju premazov in lepil se delamo tako na izboljšanju samih sinteznih postopkov, končnih formulacijah in tudi poteka zelo aktiven projekt oziroma dosega zelo dobre rezultate, ki se konkretno ukvarja s tistim mostom, torej tu gre tudi za optimizacijo proizvodnje. Pri obnovljivih virih je največji poudarek trenutno na utekočinjenju biomase iz lesa. Tukaj gre tudi za razvoj na podlagi tega vira, za različne aplikacije, tako za uporabe v lepilih in v kompozitih.
in za študijo procesov degradacije. Tukaj se zelo močno navezuje na projekt Plastice. Eden od zanimivih projektov recimo tudi arhiviranje knjižnih gradiv, ki se pa izvaja z Narodno univerzitetno knjižnico. Četrto področje je področje zdravja. Tukaj so tudi dosti konkretni projekti, recimo so medicinski obliži za pospešeno celjanje ran, potem so tukaj umetne žile z izboljšanimi lastnostmi površinskimi, kar pomeni, da se manj zadržujejo krvni strdki, in recimo makroporozni monoliti za gojenje tkiv. Vse te štiri aktivnosti pa zelo močno želimo, oziroma ta razvojna raziskovalna področja pa podpiramo z različnimi aktivnostmi, to so pa v bistvu aktivnosti, ki jih vodim jaz s svojimi sodelavci v Centru odličnosti Polimat. Največja in trenutno za nas v tej fazi najpomembnejša so aktivnosti vezane na komercializacijo tehnologij, s tem povezane so tudi vse aktivnosti prenosa tehnologij in upravljanja intelektualne lastnine. Zelo močno področje je področje tudi izobraževanj, kar pomeni, da imamo tudi prenos in ga želimo tudi še ojačati, mobilnost kadrov povečati med industrijo in razvojnimi inštitucijami in Polimatom. In potem upravljanje znanja in mreženje, in dejansko tudi za nas je zelo pomembna promocija tega področja, ne? Da ni to reducirana smetišča, kot smo prej videli. Kje smo trenutno? V bistvu po dobrih dveh letih delovanja imamo vzpostavljenih 14 sodelovanj z industrijskimi partnerji, 3 patentne prijave na Evropskem patentnem uradu, 10 izumov, 28 inovacij, 53 člankov. Imamo med centri odličnosti edini vzpostavljen svoj laboratorij, kot sem že omenila, na sedežu v Tehnološkem parku in v laboratoriju ter na lokacijah ustanoviteljev 27 kosov vrhunske raziskovalno razvojne opreme. Če povzamem vse skupaj, to glavno sporočilo v bistvu predstavitve Polimata, ne, da se zavedamo, da je preživetje in rast slovenske industrije na področju naprednih materialov, kjer so močni polimerni materiali in tehnologije, da to zahteva korenito spremembo tako v povezanosti industrije in znanosti, kot tudi v razvoju same znanosti v Sloveniji. To bi bilo pa hvala, iz moje strani vse. Hvala za pozornost. Naša spletna stran pa drugače polimat.si.